Pozdravljeni, sem Marja Milič in poslušate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Danes se bomo spomnili na bogate lekcije enega največjih investitorjev našega časa, Charlieja Mungerja. Gre za investicijskega genija, modreca, legendo, ki je konec novembra v 99. letu umrl. Pogosto so mu rekli, da je bil desna roka še enega legendarnega investitorja Warrena Buffetta, v resnici je bil pa veliko več, kar mu je tudi večkrat priznal sam Buffett. Skupaj sta prijateljevala več kot 60 let, Munger pa je obogatel, še preden se je pridružil Buffettu in skupaj z njim gradil naložbeni konglomerat Berkshire Hathaway, sedežem v Omahi v Nebraski. Na čelo tega konglomerata je še vedno 93-letni Buffett, ki se je po smrti svojega dolgoletnega partnerja in prijatelja odzval z zelo kratkim sporočilom. Brez Charlievega navdiha, modrosti in sodelovanja Berkshire Hathaway ne bi bil to, kar je. O tem, kaj se lahko sodobni investitor nauči od investicijskega modreca Charlieja Mungerja, se bom pogovarjala z Zlatkom Turkovićem, ki je prevedel knjigo The Intelligent Investor oziroma Modri investitor. Tudi knjigo je napisal še ena legenda investiranja, Benjamin Graham, ki je bil pravzaprav mentor Buffettu. Munger je pa imel nek svoj stil investiranja in zato sta bila tudi odličen tandem. Zdravo, Zlatko. Lepo zdravo. Spomladi sva posnela epizodo Woodstock za male vlagatelje. Pripovedoval si nam, kaj si vse doživel na tem letnem srečanju delničarjev Berkshire Hathaway. Kot sva že takrat omenila v epizodi, si pač povedal, da gre za resen tak velik spektakel, ki se ga udeleži več 10 000 ljudi. V središču dogajanja pa je večurno odgovarjanje Buffetta in Mungerja na vprašanja delničarjev. Letos spomladi sta denimo odgovarjala kar 5 ur na vse sorte vprašanj. Zdaj pa, če greva malo nazaj z mislimi na ta dogodek, kaj se ti je najbolj vtisnilo v spomin, ko si v bistvu Charlieja Mungerja na zadnje videl na odru tega spektakla? Maja, ko smo bili vsi v Omahi takrat na skupščini Berkshire Hathaway, vsi smo po malem upali, da bomo doživeli še njegovo stoletnico, ki naj bi se zgodila 1. januarja, skratka, manjkalo je samo še mesec dni. S tistimi, ki so sedeli poleg, smo se malo spogledovali, vidimo se drugo leto ob jubileju in tako naprej. Nihče pa ni pričakoval, da bo recimo, da bo zdaj novembra oziroma že tako kmalu pred svojim rojstnim dnevom, da, če temu tako rečemo malo poetično, da nas bo zapustil. Dajo en zelo poseben pečat celi skupščini. Ni bil glavni govorec, skratka, on je vedno dodajal nekaj. Najbolj znan je bil njegov znameniti stavek: nimam kaj dodati. Takrat se je občinstvo celo malce nasmejalo in to je bilo najbolj tisto, kar se ti utrne v spomin. Drugače pa, kar je dejal, je ponavadi povedal z enim ali dvema stavkoma, ampak to je povedal zelo, bom rekel, na kratko in odrezavo. Kot sem že takrat povedal v tisti oddaji, ona dva z Buffettom sta bila zelo uigran dvojec. Če bi oba veliko govorila, ne bi izpadlo tako dobro oziroma učinkovito, kajti vse skupaj je tudi malo šova bilo, treba priznati. Če bi bila oba redko besedna, da bi bila gor na odru dva Mungerja, tudi ne bi bilo zanimivo. Kajti eden bi nekaj povedal, potem bi bilo mogoče minuto ali dve minute tišine, pa bi drugi nekaj povedal. Tako pa v bistvu je zadeva med, bom rekel, sodelovanjem, med gostobesednim, če temu tako rečem, Buffettom in pa malce bolj redko besednim Mungerjem ta predstava, če tako rečem, zelo dobro delovala. Naslednje srečanje. Ja, verjetno naslednje srečanje ne bo tako, kot je bilo. Zelo, zelo veliko vprašanje je, kaj je dejansko pomenil Munger za Buffetta. V bistvu govori se, da sta bila, in jasno, tudi bila sta zelo dobra prijatelja. Čeprav je Munger živel zadnje leto v Kaliforniji, Buffett pa v Omahi, sta oba iz Omahe in v bistvu imata iste korenine,
in jaz to isto neko, bom rekel, tudi duhovnost, da si blizu, če temu tako rečem. Kajti Amerika je tako raznolika, nekdo iz, bom rekel, New Yorka, pa nekdo iz Midwest, kamor spada tudi, bom rekel, Srednji Zahod, kamor spada Omaha, Nebraska, sta si lahko karakterno, ta dva človeka sta si lahko karakterno zelo različna. Če na eni strani bolj tako šov pa površnost, je, bom rekel, na Srednjem Zahodu, ki ga je tudi Manger poosebljal, je stvar malce bolj usmerjena k globlim, duhovnim, moralnim koreninam. Tukaj je, bom rekel, življenje čisto drugačno in tudi Manger je znal povedati, you can take a guy out of Omaha, but you can't take Omaha out of guy. Skratka, lahko vzameš fanta, ne vem, zaposliš ga iz Omahe, ampak ne moreš mu pa vzeti Omahe iz njega ven. Nekako tako. Če bi hoteli recimo to razumeti, jaz sem bil prvič na skupščini letos, če bi hotel razumeti tale milje, duh tega konca Amerike, v bistvu bi moral tja potovati. To je čisto nekaj drugega kot San Francisco, Los Angeles ali New York. In Charlie Munger je Omaha iz Nebraske, poosebljena. Po skromnosti, po umirjenosti, po daljšem horizontu gledanja in nasploh karakterno. Mediji so se v bistvu ob smrti Mangerja razpisali, da je Manger desna roka Buffetta. No, tako kot sem povedala v začetku, je Buffett Mangerju priznal bistveno večjo vlogo. In nekoč je celo povedal, da je Berkshire bil zgrajen po Charlievem načrtu. Predlagam, da pogledava en primer, kako je Charlie Munger na svoj specifičen način prispeval k temu, da je Berkshire Hathaway takšen, kot je danes. In sicer gre za naložbo See's Candy, to je ameriški proizvajalec in distributer sladkarij zlasti čokolade in ta primer velja za neko sansko naložbo Berkshire Hathaway. Zgodba gre pa v to smer. Kupila sta to družbo za 25 milijonov dolarjev v letu 1971 in v 52 letih sta v bistvu ustvarila 2 milijardi dobičkov pred davki oziroma več kot 8000% donosnost. Pred leti je pa tudi Buffett priznal, da bi v bistvu ta posel kmalu splaval po vodi, če ne bi bil pač ustrajen in če ne bi tukaj seveda tudi Munger mal posegel. Prodajalec je namreč zahteval 30 milijonov kupnine, on pa je ustrajal pri 25-ih in na koncu sta v bistvu sklenila za 25 milijonov dolarjev. No in tukaj je zanimivo, zakaj v bistvu, kaj je v bistvu poanta zgodbe. Buffettov stil izbiranja naložb nekako sledi filozofiji Benjamina Grahama, ki je temeljila na nakupu delnic družb, katerih tečaj je kotiral močno pod knjigovodsko vrednostjo kapitala oziroma čisto vrednostjo sredstev in cena, v kateri pač so se pogajali za ta See's Candy, je pomenila kar trikratnik kapitala. No in Charlie Munger je Buffetta prepričal v to, da je bistveno bolje kupiti in zdaj pride ta znameniti stavek, čudovito podjetje pa pošteni ceni, kot pa pošteno podjetje po čudoviti ceni. In to sta potem še večkrat ponovila v praksi. To je v bistvu srž, bom rekel, Mangerjevega investiranja. Vi ste v uvodu omenili prevod knjige The Intelligent Investor Benjamina Grahama. V bistvu smo pa v naši založbi, oziroma jaz sem naredil tudi prevod Filipa Fisherja Common Stocks and Uncommon Profits, skratka navadne delice in nenavadni dobički. In ta knjiga bolje pooseblja Mangerjevo investiranje kot Intelligent Investor. Buffett se je naslanjal na Intelligent Investor, skratka na čisto knjigovodske operacije, računanje kazalcev, če se da, bom rekel, podjetje kupiti pod knjigovodsko vrednostjo po nekem diskontu, ki je razviden iz knjigovodskih podatkov, medtem ko Fisherjeva
doktrina oziroma njegova filozofija, je pa tista, ki jo je Manger poosebljal. Skratka, on se je bolj obrnil na kvaliteto podjetja. Malce pogled v prihodnost, kakšne perspektive ima podjetje. In če tudi je to podjetje, ne vem, dvakrat, trikrat nad knjigovodsko vrednostjo, ali se v tem trenutku zdi drago, ga je vredno kupiti. Tako je tudi Charlie Munger svoje naložbe izvajal. Kot ste rekli, čudovit biznis po pošteni ceni. To je doktrina, ki je potem jo verjetno prevzel tudi Buffett, mu je bila zelo všeč. Tako da to je, bom rekel, bi jaz priporočal vsakomor, ki hoče to usvojiti, da si, bom rekel, lahko iz te knjige prebere. Philip Fisher, bi lahko rekel, je nekje duhovni oče Charlieja Mangerja. Seveda, Charlie Munger je imel tudi druge kvalitete. On je bil, bom rekel, po izobrazbi tudi matematik. Bil je, čeprav ni končal, bom rekel, šole čisto do kraja, je pa diplomiral na Harvardu iz prava in je imel tudi, bom rekel, iz drugih vidikov vpogled v analizo podjetij in s tem, bom rekel, izbor delnic. Syskendis je tipičen primer tega. To podjetje ni izgledalo nič posebnega v času nakupa, delali so sladkarije, moram reči, da so delali zelo dobro sladkarije. Jaz sem, zdaj ko sem bil v Omahi, sem tam uspel kupiti, ne vem, če se to da izven Amerike kupiti, človek bi rekel piškoti, kot piškoti, ki je tukaj kakšna, bom rekel, velika zgodba, ampak moram vam reči, da so to zelo dobre sladkarije. To, kar poskusiš, je za 10 dobro. In ona dva sta to kupila po taki nizki ceni, s tem, da Munger je videl, da je trg za tako, za te piškote, če temu rečem, oziroma za tako dobre piškote, zelo velik. Ena od glavnih stvari, ki so tukaj bistvene, ne, pri tem načinu investiranja, čudovit posel za popušteni ceni, je sledeče: oceniti velikost trga prodajnega. Če je trg majhen, oziroma če je kupcev, potencialnih kupcev malo, lahko ti imaš še tako čudovite kazalce. To je zdaj razlika od klasičnega pristopa na podlagi bilanc stanja, uspeha in pa denarnega toka, ki ga v bistvu zagovarja, ki ga je zagovarjal Graham, je tukaj, bom rekel, ocena prodajnega trga, in če je ta zadost velik, je smiselno kupiti tudi malce dražje, kajti prihodnji rezultati, poslovni dobički, bodo opravičili ta nakup. Bistveno je pa se ustaviti pri pojmu poštena cena, da se tukaj vlagatelj ne opeče oziroma ne kupi po preveč pošteni ceni, če rečem temu narekovajo. Buffett je pa tudi povedal, da ga je Charlie Munger, tako kot ste že omenili, ga je v bistvu izoblikoval, in dodal je ta pa tudi tak zanimiv citat: "Fant, če bi poslušal samo Benjamina, bi bil danes veliko revnejši." Buffett je danes težak 120 milijard dolarjev in 7. najbogatejši Zemljan, Munger pa je po nekih ocenah težak 2,6 milijarde dolarjev. Tole lahko rečeva, dobro je imeti takšnega prijatelja, kot je Munger. Ja, dobro je imeti prijatelja, ki te da na prvo mesto. To je treba povedati. Munger je zavestno, zdaj, a je bil v resnici skroven, ampak on je zavestno prepustil prvo mesto Warrenu Buffettu. In to je pač umetnost vsakih tudi poslovnih odnosov, ko sta dva v partnerstvu v nekem poslu, da eden je tisti, ki pač odloča, drugi se pa malce podredi.
In kot je bilo že rečeno, ta dva sta, bom rekel, v tem pogledu odlično sodelovala. Je pa zdaj glede teh donosov pa milijard, koliko je bil kdo težek. Jaz ne bi rekel, da je bil Grahamov, bom rekel, način investiranja, ki ga je Buffett tudi izvajal, tako slab. Kajti, če pogledamo natančne donose, ki so tudi elaborirani v knjigi Modri investitor oziroma Intelligent Investor v angleščini, on je med v 70-ih letih, ko je, bom rekel, obračal, če temu tako rečem, svoj denar, imel zelo dobre donose. Kajti Graham je, bom rekel, se zelo veliko orientiral na ciklične delnice, skratka na neka podjetja klasična, ki imajo dobra leta in slaba leta. V tem primeru je šlo takrat v 70-ih letih za naftna podjetja in Buffett je v zgodni fazi videl nafto kot primerno naložbo. Nafta ni, bom rekel, Mangerjevo polje, nafta ni Fisherjevo polje, zdaj da bi rekel, da je to nek čudovit posel, je dober posel, v enih letih ne, ni pa to posel v tem smislu, da bi rekel, da je to trajno rastoče podjetje in tako naprej. In takrat je imel Buffett, če gledamo njegove podatke, je imel tam v enih letih tudi kar tam 30-40% povprečno letnega plusa v teh 70-ih letih z takimi Grahamovimi podjetji. Seveda, kasneje je se je, bom rekel, ta naftni cikel iztekel in potem sta z Mangerjem kupovala tudi, bom rekel, podjetja, nekje na daljši rok rastoča podjetja z nekim dolgoročnejšim horizontom. Tukaj recimo mogoče spada takrat pa če že omenjeni See's Candies, Coca-Cola, pa še nekatere naložbe. Zdaj, da je bil eden, da je imel 2 milijarde, drugi pa 100 milijard, zdaj tukaj gre pripisati mogoče malce večjim karakternim razlikam. Buffett je, kako se temu reče, on je rekel, on je varčen. Njemu je varčnost, bom rekel, na prvem mestu in on vsak dolar previdno obrne, ali je smiselno, ni smiselno. Medtem, ko Munger je bil pa malce bolj, bi rekel, mogoče filozofski, pa je gledal življenje ne samo skozi varčevanje, ampak je zgledal življenje tudi skozi izpolnjevanje nekih nekih ciljev življenjskih, ki jih je on videl. To je pa tudi, to je pa tisto, ne, delati, bom rekel, tudi za dobro bližnje okolice. Čeprav sta oba filantropa. Ampak se mi zdi, da je bil Munger glede tega do svoje okolice malce bolj radodaren. On je bil, če sem prav nekje zasledil, njegov idol je bil Benjamin Franklin, eden od ustanoviteljev, političnih ustanoviteljev ZDA, tako imenovanih Founding Fathers. In če vzamemo tega Benjamina Franklina, on je bil nenavadno skromen človek. Kot prvo, za njega je bilo namenjeno, da bo predsednik Združenih držav takoj za Georgeom Washingtonom. Drugi človek, drugi po vrsti. Kaj takrat je kongres volil predsednika in kongresu so se pač vsi poznali takrat v prvih letih ZDA in so rekli, Franklin, zdaj boš pa ti predsednik. In on je rekel, da ne. Ali poznate kakšnega človeka, recimo, ne vem, zdaj pa prej pa kasnej, ki bi rekel, nočem biti ameriški predsednik, lahko mi ponudite to vlogo, ampak nočem biti. In Munger je Franklina vzel nekako za svoj vzor in mu ni bilo na prvem mestu izpostavljati se v ospredje, ampak mu je bil na prvem mestu, ne vem, nek večji cilj, dati drugim prednost, kot, ne vem, ali je to, temu se reče galantnost ali kako drugače, ampak to je mogoče tista poanta, tista nota Mangerja, ki jo morda širša publika ne pozna.
se pravi zavestno odstopanje prvega mesta. Tole o Benjaminu Franklinu, jaz sem slučajno to knjigo prebral o njem pred mnogimi leti, nisem vedel, da je Munger njegov oboževalec. V angleščini ima naslov Benjamin Franklin, First American, tako da na Amazonu, kdor hoče to knjigo prebrati, si jo lahko kupi in spoznal bo, kdo je bil idol Charlieja Mungerja. Zdaj, nekdo, ki je Charlie Munger z vsemi svojimi, bom rekel, spoštovanja vrednimi lastnostmi, ne samo naložbenimi, ampak tudi karakternimi, moralnimi, in če najdete, kdo je pa njegov idol, to je pa potem dejansko, bom rekel, res neko posebno odkritje, ne? Človek rekel. Seveda so pa tudi nam bolj poznane njegove te naložbene strategije Mungerja, kjer, kot ste omenili, je osnovno pravilo kupovati čudovit posel po fair ceni. On je recimo svoje te, kako se temu reče, ideje znal povedati tudi v nekih kratkih stavkih. Skratka, ne ribari tam, kjer ni rib. To v prevodu pomeni, da kupuješ tista podjetja, kjer je prodajni trg zagotovljen v naslednjih 5, 10, 15 letih. Ne samo v naslednjem letu, ampak v naslednjih 10, 15 letih. To je čista Fisherjeva doktrina, ki jo je Munger zelo, zelo zasledoval. In to je morda ena od stvari, ki bi se jih mogel, recimo investitor, ki kupuje delnice na splošno, bi jo mogel, kar se tiče Mungerjevih njegovih načel, mogoče si jih najbolj zapomniti. Če gledamo naprej Mungerjev način investiranja, v bistvu druga stvar, ki je njemu bila najbolj pomembna, je bila pa, da je na vrhu podjetja pravi človek. Ta pravi človek mora imeti moralno integriteto, po domače povedano, ne sme iz blagajne podjetja jemati denar, pa si ga nakazovati v davčne oaze, ali če zelo grobo povem. Tako drugič, mora pa imeti sposobnost, kompetenco. To pa pomeni vodenja, organiziranja in pa dejansko neke vizije podjetja, kam gre. Vse, bom rekel, troje naenkrat. To je zopet tisto, kar je Philip Fisher dejansko v svoji knjigi Navadne delnice in nenavadni dobički najbolj propagiral. Če temu rečem propagiral, to je taka zelo poceni beseda, ampak ja. A lahko zdaj tlele vskočam? Zdaj, mogoče, ko govorijo o teh nekih strategijah in pa naložbah, velikokrat zlasti mlajši investitorji tem modrecem, tem legendam očitajo, da niso v stiku s sodobnimi trendi. Munger pa se je navduševal nad tehnologijo in je tudi tega tehnofobičnega Buffetta spodbudil v nekatere investicije. Recimo investirali sta v tega kitajskega proizvajalca električnih vozil BYD pa in tudi izraelskega proizvajalca strojev Iskar, recimo. Zdaj jaz konkretno teh naložb ne poznam, lahko pa samo rečem tisto, kar sem nazadnje slišal, ko sem bil na skupščini, ko je govoril o kitajskih podjetji Munger. On je dejansko videl oziroma želel si je intimno, da bi Kitajska in ZDA bili manj, bom rekel, sumničavi drug do druge in da bi šlo bolj po poti sodelovanja. Skratka, on je to razumel, ker on je tak karakter, ki razume, kaj je sodelovanje.
Seveda zdaj njegove kitajske naložbe, jaz ne vem točno, kako so se odrezale, kajti kitajska borza je krepko padla zaradi ustavitve globalizacije in pa razdelitve svetovnega trga, bi rekel takole, nevidno razdelitev na dva dela. In tukaj je dejansko on mogoče malce prezgodi idealistično upal, da bo prišlo do nekega hitrega, bom rekel, zbliževanja ZDA in Kitajske, kajti to je nujno, če naj bi bila kitajska podjetja dobra naložba, kajti samo Kitajska in pa tist bazen okoli nje, ta prodajni trg je za Kitajce premajhen. Da bi podjetja recimo lahko bila toliko dobičkonosna, da bi izpolnjevala Mangerjeve vizije za dosti velik trg v prihodnih 10, 15 in tako naprej letih. Seveda, on je bil odprt za nove tehnologije. To ni slučajno. Zopet bi se tukaj vrnil k Benjaminu Franklinu, njegovemu idolu. Benjamin Franklin ni bil v svojih časih samo politik, je bil tudi izumitelj, znanstvenik, bom rekel, mecen, kulturni mecen in tako naprej. On je med drugim izumil strelovod. Kaj hočem s tem povedati? Manger je občudoval razvoj, tehnološki razvoj, tako kot je svoje čase Franklin bil dejansko nek pionir v tehnološkem razvoju. Čeprav bi kdo rekel, ja, 200 let nazaj, to so bili pa vsi staromodni in tako naprej. Vendar se je Franklin tu razlikoval in zdaj Manger kot njegov, bi rekel, ne bom rekel oboževalec, je pa dejansko tukaj videl priložnost. Bil je dovzeten za nove tehnološke pojme. In zdaj dejansko bo zelo zanimivo videti, kako bo Berkshire Hathaway v nadaljevanju usmeril svojo strategijo, ali bo sledil oziroma kdo bo dajal ton morda morebitnim novim naložbam v tehnologijo, zdaj ko Mangerja ne bo. Kajti Manger je dajal Buffettu recimo temu nek pogum. Buffett je imel predstavo, kaj kupiti, ampak je vedno pred vsakim nakupom vprašal. Manger mu je telefoniral v Kalifornijo, tamle 3000 km naprej, sta narazen živela. Kaj misliš, je to dobro, ni dobro in nekako potreboval je njegov da ali kaj, ne vem, ali njegovo mišljenje. Zdaj, ko omenjava Kitajsko pa vse te tehnološke inovacije, je imel pa tudi Manger eno zelo zanimivo izjavo vezano na Bitcoin in sicer je rekel, da so ZDA videti manj inteligentno v primerjavi s Kitajsko, ki je pod vodstvom Xi Jinpinga, v bistvu, ker so omejili oziroma prepovedali Bitcoin. Bil je zelo, zelo, zelo kritičen do Bitcoina, sovražil ga je, označil je Bitcoin za zlo, češ da ima potencial, da spodkoplje ameriški finančni sistem in celo v začetku tega leta je dejal, pri 99 letih je potem označil kriptovalute za kripto sranje, kripto shit, je rekel. On je glede Bitcoina, kot sem povedal, je bil malce moralen človek in je rekel, preziram Bitcoin, ker se ga uporablja za izsiljevanje in pa za odkupnine pri ugrabitvah. Tako, bil je zelo direkten, rekel je Bobo Bob. Kar se tiče pa vrednosti, bom rekel, nalaganja v kriptovalute, pa sta oba z Buffettom bila tukaj na, bom rekel, istega mnenja. V smislu, ni jasno, kje je vrednost tukaj, tega, bom rekel, tega inštrumenta. Verjetno neka kvazi vrednost naj bi po njunem mnenju bila morda v kot neki menjalni vrednosti, ampak v uporabni vrednosti, ki pa stoji za naložbami v delnicami, pa ne. Tako da niti nista kaj dosti vedela elaborirati. Verjetno sta bolj tako gledala na to kot neko modno
če temu rečem, modno muho, ki zdaj traja že nekaj, že nekaj časa. Sicer pa Bitcoin, pa Omaha, pa Berkshire Hathaway, bom rekel, te stvari ne grejo skupaj. Če bi slučajno se tam znašli, bi videli, da to ni neko okolje, kjer bi se špekuliralo, kajti to je poljedelska država, ki je bila zgrajena na nekih tradicionalnih vrednotah. Delo, družina in tako naprej. Moralna načela, dobro sosedstvo in tako naprej. Tukaj špekuliranje dejansko nima neke podlage. A greva mogoče zdaj mogoče malo analizirati nekaj njegovih misli? Pa bova šla kar po vrsti. Recimo, največje tveganje je, da ga niste pripravljeni sprejeti. To je povedal o tveganju. Tudi Charlie Munger, kot izjemen, bom rekel, izjemno daljnoviden investitor, je dejansko priznal, da tudi sam je delal napake in sigurno, investiranje brez napak, kdor tega ne razume, bom rekel, bolje, da se ne loti investiranja. Bolje, da se drži nekih fiksnih naložb. Kajti vse odločitve ne bojo pravilne. Tudi, ko si že izkušen, se lahko zmotiš. Tako je recimo bilo pri Berkshire Hathawayu glede IBM-a. Ona dva sta kupila IBM z nekim pogledom, da bo to v bodočnosti podjetje, da bo to čudovit biznis, vendar sta potem ugotovila Munger in Buffett, da to ni to in sta priznala napako in šla ven. Recimo, če bi drugo napako hotel odkriti, kjer sta jo naredila, mogoče napaka, ki je malce manj vidna, je pri podjetju Heinz oziroma Kraft Heinz, ki sta dejansko takrat, ko sta kupila večinski delež, mislim, da je bila delnica okoli 80-90. Zdaj ne vem natančno, po kakšni ceni sta ona kupila, vendar je kasneje ta papir krepko padel. Ne bi zdaj o razlogi, zakaj je padel, tako da tudi ona dva sta imela določene napake. Ni samo Sis Candis zgodba o uspehu, ampak so tudi druge zgodbe. Tako kot v vsaki dejavnosti, tudi v investiranju. In tega se je Munger zavedal. In to je treba investitor, ki hoče investirati kot Buffett, kot Munger, se mora tega, da bom storil napako, zavedati. Seveda mora to napako znati tudi si priznati in potem tudi ustrezno se odzvati. Potem je tudi ena zelo zanimiva misel. Pogosto rekel je, da je ključ do uspeha v tem, da leta, celo desetletja ne naredimo ničesar in čakamo na naslednji nakup. Tukaj v bistvu nekako sugerira na to dolgoročnost, ki sta jo zasledovala tudi pri Berkshire Hathaway. Nekatere naložbe v portfelju so že desetletja v portfelju, ne? Tako da mogoče tudi z tega vidika lahko pogledamo na to. Ja, če je prvo načelo, kupi čudovito podjetje po pošteni ceni, je pa potem načelo spremljaj, ali je to podjetje še naprej čudovito in če odgovor da, ga drži nekaj desetletij ali pa celo, kot sta znala reči, lahko ga držiš tudi v nedogled celo življenje. To je zelo pomembno, kajti trg, borza se lahko tudi glede dobrega podjetja moti kratkoročno, ne vidi tisto, kar je to podjetje zmožno storiti čez 4, 5, 6, 7 let, ampak vidi samo, kar je lahko to podjetje stori v naslednjih 3 mesecih. In samo kratkoročno investiranje verjetno tudi po mojih izkušnjah, pa ne bi zdaj moje izkušnje tukaj eksponiral, ampak predvsem z vidika
pa še Hathaway zadevo pogledal, se dejansko dolgoročno investiranje veliko bolj obnese. In Berkshire Hathaway, Charlie Munger in Warren Buffett so zagovarjali držanje dobrih delnic tudi več desetletij. Zanimiv je tudi pregovor, in sicer je rekel, tri stvari uničijo ljudi: droge, alkohol in finančni vzvod. Zelo aktualno, recimo, zdaj. Ja, zdaj o prvih dveh ne bi diskutiral, kar se tiče pa finance. Najbolj nevarno je, če ti v naložbi na borzi uspe takoj na začetku, kajdi potem se zdi, kot da vse veš in ne poslušaš nikogar več. V drugem, tretjem, četrtem koraku pa dejansko pride do napake. Zdaj, to je nekaj takega, kot morda tudi v igralnico, če stopiš, pa najprej zadaneš, rečeš, danes je pa moj večer, nikogar ne bom poslušal, gremo naprej in potem dejansko zaideš. Kar se tiče value investinga, ki ga Berkshire Hathaway zagovarja, je nekje tako zgrajen, da če presodiš za dosti velik trg, kvalitetno podjetje s kvalitetnim managementom, kupljeno po približno pošteni ceni, je dejansko verjetnost bankrota zelo majhna. Seveda, pomembno je, ali greš ti z neko verjetnostjo 50-50 v naložbo ali pa gre z verjetnostjo 70-30 na daljši rok. Če delaš, bom rekel, celo življenje, nek value investing z verjetnostjo tamle nad, bom rekel, krepko nad 50%, zelo malo verjetno, da se ti bo na koncu izšlo, da boš bankrotiral. Tole, kaj je pa kratkoročno investiranje, bom rekel, danes kupi, jutri prodaj in tako naprej, to je pa podvrženo, danes dobiš, jutri zgubiš, ampak na koncu zopet zgubiš. Glede tega kratkoročnega investiranja morda bil najbolj jedrnat znani borznik Andrej Kostolani, ampak to bi bila mogoče kakšna tema za kakšno drugo uro. Mogoče, če lahko samo omenim, zdaj sem ravno poiskala, je bil 15. novembra, 14. novembra so pač delniške družbe vsako četrtletje poročajo o svojih naložbah in 45 podjetij je trenutno v portfelju Berkshire Hathaway, prvih pet predstavlja, ki predstavlja 79% celotnega portfelja, so Apple, Bank of America, American Express, Coca-Cola, Chevron. Berkshire Hathaway, kot je bilo na zadnji skupščini, so Buffett, predvsem Buffett, je smatral, da so energetske oziroma naftne delnice še naprej, bom rekel, primerne zadržati. Čeprav zdaj nekaj Chevrona je pa prodal. Ampak če bi komentiral spremembe v portfelju, najbolj pomembna sprememba je, da je znesek gotovine pač narasel. Zdaj oni še niso smatrali, oziroma to je bilo nekaj mesecev nazaj, še niso smatrali, da je pravi trenutek za večje nakupe delnic, katerihkoli. Zdaj to se iz tri mesece v tri mesece spreminja in tukaj ste jasno tudi malce skrivnostna. Ona najprej Buffett pa Munger sta kupila, potem se pa pač to objavi nekaj mesecev kasneje, in ampak to je že pasene. Sicer pa, kot rečeno, ni še, bom rekel, bil pravi čas. Zdaj, ali kaj v tem trenutku nameravajo, je težko reči. Po zadnjih podatkih je Berkshire Hathaway, če je verjeti izjavam Warrena Buffetta, kupoval eno letne oziroma dvoletne z dvoletno zapadlostjo ameriške državne obveznice, ki so imele v nekem trenutku dobrih 5% donosa do dospetja. Mislim, da se zna bližati morda trenutek, ko se bo zgodila kakšna pomembna investicija v kakšno podjetje, kajde zdaj dejansko, ko
ni več grožnje povečevanja obresti. Ta grožnja je najbolj, bom rekel, negativna za rast delnic. In zdaj lahko pride do morda kakšnega nakupa. Zdaj, v katero smer je težko, je težko povedati. Zdaj, oni obračajo, Berkshire Hathaway obrača tako veliko denarja, da dejansko kupovanje nekih malih pozicij, ki jih mali vlagatelj lahko dela in dejansko veliko zasluži, pri njih ne pride v poštev, ker pri njihovih silnih milijardah, bom rekel, neko podjetje, ki ima tržno kapitalizacijo 2 milijarde, dejansko je premehna neka strateška investicija za resno investiranje. Zdaj, ta velik denar, ki ga pa imajo, pa pač držijo, ne vem, kaj naj bi bilo tisto, kar bi bil naslednji nakup. Morda kaj z umetno inteligenco v zvezi ali kaj podobnega. Lahko se zgodi. Kaj pa bo, pa v tem trenutku še ni jasno. Mogoče sam, če skočiva še na borzo, Berkshire Hathaway je ena najdražjih delnic na borzi, 545.900 dolarjev stane nakupene delnice. Zdaj, ko pogledava zadnje dogajanje na borzi, ni bilo neke spremembe v smislu, da bi lahko smrt Charlieja Mungerja zatresla tečajnice. V bistvu oni že imajo naslednika, Abel je naslednji CEO, ki bo pač nasledil Buffetta. Verjetno, kot sem jaz uspel malce videti, bom rekel, tega človeka, sigurno oni so ga dejansko veliko bolje ga poznajo, ampak jaz verjamem, da je podkovan v temu, v value investingu in da bo zelo dobro delal še naprej. Kar se tiče njega, skratka, je prihodnost, kar se tiče Berkshire Hathaway, je prihodna strategija še naprej value investing. Jasno, drugače to se ne bo dogajalo. Zdaj, kaj bo pa, bom rekel, z karizmatičnostjo in pa 30-40 tisoč prisotnih, ali bojo še 30-40 tisoč prisotnih ljudi na festivalih, potem ko tudi Buffetta ne bo več, to je pa zdaj drugo vprašanje. Greva naprej k tem modrostim. Še ena zanimiva je, živite v okviru svojih zmožnosti oziroma dohodkov in varčujte, da lahko investirate. Spoznajte stvari, ki so nujne za vas. To je recimo rekel tudi ena taka zanimiva misel. Varčujte, da lahko investirate. Tukaj je, to je, bom rekel, že stara, stara neke resnica, če temu rečemo. Buffett je celo tako preprosto povedal, zdaj, če Buffetta parafriziram, verjetno tudi Munger je o tem govoril. Sam oni o tem varčevanju tok, bom rekel, bil tok se držal tega. Bil je malce bolj odprt, seveda je pa v okviru svojega proračuna živeti, je pa bila njegova usmeritev. Polovico porabi, polovico pa investiraj. To je dejansko neka taka splošen pristop, ki ga je Buffett uporabljal. Dejansko je bilo pri njih zaznati, da je njima investiranje zabavno. Da ni zabavno, ne vem, kupiti 60-metrsko jahto, pa zapraviti za njo, ne vem, pač denar, ki bi si, ogromen denar, to bi si lahko privoščila, ampak je veliko več adrenalina, kam vložiti, kakšni donosi bojo in tako naprej. Investiranje, če tako vzamem, če se tako vzame, ni samo, bom rekel, da vlagatelj investira, ker pač mora investirati, da bo imel za penzijo, ampak če hoče biti uspešen in če hoče zgraditi, bom rekel, večje premoženje, ga mora investiranje, value investing, borza dejansko ga mora tudi zanimati. In recimo Munger in Buffett njih dva zanima.
zares zanima. Ne samo zato, ker pač da nima take drugega početi, da je dolgočasno, ampak ker dejansko s tem dejansko živite. Dotakamo se še ene malo take zanimive izjave, mogoče kritike skladov. Mangar je rekel, da veliko ljudi misli, da če imajo 100 delnic, vlagajo bolj profesionalno, kot če imajo 4 ali 5. To razumem kot norost. Dejansko 100 je po vseh pristopih preveč. To je neprofesionalno, ker človeška glava ne more preanalizirati oziroma spremljati toliko delnic. Da bi pa prepustil trgovanje oziroma izbiranje portfelja računalniku, pa se tudi ni izkazalo ne vem kako še uspešno. Da imaš 4 delnice, kot je v prispodobi povedal Mager, je pa tudi pri Filipu Fisherju prisotna ta strategija. Podjetje dobro spoznaj in ga spremljaj. In če izpolnjuje pogoje, skratka velik trg, dober management, dobra organizacija, dejansko to delnico tudi dokupuj sproti vsako leto. Na podlagi spremljanja tekočega dogajanja v zvezi s podjetjem. Tukaj se Mangar še enkrat, pač, če temu rečem, prikloni Fisherju. Kajti Graham je nekako zagovarjal tudi 20 do 30 delnic v portfelju, zbranih na podlagi nekih kazalcev, ustrezno razmerje cena dobiček, ustrezno razmerje cena, knjigovodska vrednost in pa podobno. Medtem ko, kot rečeno, Mangar pa tukaj pravi, če je podjetje kvalitetno, dodaja denar in da ni potrebno toliko pozicij držati v portfelju. Tukaj gre eno upozorilo, da je prej treba malce tudi vaje pa izkušnje dobiti, preden greš na, bom rekel, pristop, kupiti eno ali dve ali tri delnice in da je to to. Morda je za začetek iz mojega, z mojih izkušenj bolje malce na Grahama, bom rekel, se nasloniti in pa potem počasi dodajati temu znanju, kajti neka analiza številk oziroma kazalcev je potrebna, ne moreš samo kupovati podjetje tako iz zraka. Češ posel je dober, če tudi je zdaj, ne vem, podjetje vredno 100 ali 200 letnih dobičkov, nič ne de, bo že enkrat. Malce je tukaj treba biti prizemljen. Seveda je pa potem pride do razlike, ko so pa ti kazalniki recimo srednje velikosti, ko ne veš ali je kupiti ali ne kupiti, tam pa potem lahko od teh ta tale Mangerjev pristop, koliko je velik trg, koliko rib je v tem ribniku, ali bo čez 10 let tudi toliko rib. In če je to da, potem je smiselno kupiti podjetje, če tudi trenutno po kazalcih, Grahamovih kazalcih še ni atraktivno. To je en tak zim zelen na svet lahko, ne. Mogoče lahko za zaključek zaključiva s tem, kaj lahko sodobni investitor, kako lahko se ta znanje te modrosti Charlieja Mangerja uporabi pri svojem investiranju. V bistvu nekaj tega smo že povedali. Od Mangerja se lahko nauči, bom rekel, skozi teh nekaj kratkih stavkov ali dovtipov lahko dobi nek občutek, v katero smer, bom rekel, kakšno filozofijo naj prevzame. Sicer pa vsakmu investitorju še naprej priporočam dve dobri literaturi. Eno ste omenili Intelligent Investor in druga je od Filipa Fisherja Common Stocks and Uncommon Profits.
Ta je zdaj najbolj v igri, če govorim iz vidika današnje ure, ki se pogovarjava. Kajti ta pristop je tudi Berkshire Hathaway, Charlie Munger in Warren Buffett, če dalje bolj uporabljata, sta ga uporabljala in ga Warren Buffett verjetno bo tudi še uporabljal v prihodnje. Izobraževanje na tem področju, potem pa dejansko vaja, bom rekel, investiranje z pravim denarjem. Rezultati, ki pridejo na ta način, bodo zelo verjetno boljši od referenčnega borznega indeksa oziroma investiranja v skladih, vendar je pogoj, če se lotite investiranje na ta način, je, da vas stvar vsaj malce zanima. Če te nogomet ne zanima in če imaš v glavi samo dobro plačo, ki jo boš imel, ne igraš ga pa rad, ne boš dober nogometaš. Podobno tudi na borzi. Malce te mora zadeva zanimati. Je pa dobra stvar ta, da je pa znanje o borzi povezano z zelo raznolikim znanjem. Tukaj je malce treba poznati, bom rekel, geografijo, malce zgodovino, malce matematiko. Tako da človek, kot je bil Munger, ki je bil zelo širokega razmišljanja, širokega spektra, njemu je bilo borzno investiranje pisano na kožo. In tudi aktivno investiranje bo pisano na kožo nekomu, ki je široke, ki ga zanima veliko stvari. Bo zelo uspešen in bo užival v tem. Zdaj, nekdo, ki ga pa dejansko to ne zanima, ga zanima, bom rekel, bolj zabava, če temu tako rečem. Tam so pa skladi, pravi. Ja. Pa je rešen, ne, tudi skladi. Pa je rešen, dejansko res, ja. Kostolani je rekel, borza je kazino brez glasbe. To je rekel tako zelo malce. Muzike ni, je tišina, ampak je pa zanimivo. To je res, ja, to je odlično. Super, najlepša hvala za odlično debato. Mislim, da sva kar lepo šla čez celotno zgodovino Mangarja. Zagotovo bi se dal še kaj malce bolj analizirati, ampak mislim, da sva odlično to predstavila, njegovo zgodbo. Hvala. Hvala lepa tudi vam za povabilo. Dragi gledalci in poslušalci, hvala, da ste bili z nami. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.